Lepo pozdravljeni, spoštovani obiskovalci, obiskovalke in dobrodošli na današnjem odprtju paviljona Park v Trboveljskem mestnem parku. S Kekčevo pesmijo so nas pozdravili pevci in pevke otroškega pevskega zbora podružnične šole Alojza Hokrauta. Med nami pozdravljam tudi županjo občine Trbovlje, predstavnike vseh, ki so sodelovali pri urejanju in postavitvi paviljona, novega najemnika gostinskega objekta gospoda Andreja Naglava ter vse, ki se radi zadržujete v parku. Pozdravljen tudi predsednik krajevne skupnosti Franc Fakin in dobrodošli vsi, ki ste se nam danes pridružili. Mestni park je v zadnjih letih pridobil kar nekaj novosti. Varno podlago pod igrali, javno stranišče, pitnik za vodo, gugalnico za invalidne otroke. Danes pa smo tukaj, da namenu predamo še novo igralo, žičnico, tako imenovani zipline in dolgo pričakovan gostinski objekt paviljon, kjer se bomo lahko okrepčali in si odpočili. Tako bo prosti čas naših najmlajših in njihovih družin tu v parku še prijetnejši. Danes so z nami, kot že rečeno, učenci in učenke osnovne šole Alojza Hokrauta. Predajam jim mikrofon, saj so nam pripravili nekaj recitacij Kajeta Nakoviča. Izvolite. Križem kraž. Kaj je res in kaj je laž? Čudnem mestu križem kraž. Vsakdor, ki se tam prikaže, dva obraza ti pokaže. Eden brez razloga joče, drugi se na glas krohoče. Eden suh je kakor muha, drugi nosi dva trebuha. Eden nosi dolge hlače, drugi sami srajci skače. Eden sama kost in koža, drugi cvete kakor roža. Eden skoraj nebotičen, drugi kakor škrat pritličen. Eden vam prijazno miga, drugi se drži kot figa. Eden se vam prilizuje, drugi šibo zamahuje. Eden se vam sladko laže, drugi pa vam osle kaže. Eden komaj se obregne, drugi vas za nos potegne. Eden vam pogače nosi, drugi vas za dinar prosi. Čudne mesto križen kraš, vse je res in vse je laž. Pobeg. Mojemu sinu iz besednjaka sta pobegnila dva korenjaka. Sulo in mulo sta je pobrala, eden je prosim, drugi je hvala. Spekli smo ima debelo potico, spekli kolino in pečenico. Šli po igrače smo v trgovino, karte kupili za cirkus in kino. Prosim in hvala sta kakor dva muca, prosim in hvala sta kakor dva buca, pa čeprav ima želodec krujli, raje živito ob kuhani muli. Prosim in hvala nesrečna cigana, cula je prazna, mula prodana, žalostna gresta beračit na tuje, eden se joče, drugi vzdihuje. Pameti bosta si v svetu kupila in se v bletu zopet vrnila. Včeraj sta pismo na pošti oddala, prideva k malu, prosim in hvala.
Jok, si fant, ki v hiši jočejo, kaj neki od mamic hočejo. Prvi je lačen, drugi zaspan, tretji je žejen, četrti bolan. Peti iz te brigade pa joče kar iz navade. Kruha odrežimo prvemu, drugemu dajmo blazino, tretjemu radensko slatino, četrtemu pest aspirinov. Tega pa, ki pretaka solze, ker navada je taka. Naj mama napika poka, da ne bo joka brez vzroka. Ure. Včasih, ko ne morem spati, slišim ure klepetati. Prva pravi tika taka, tukaj spi debeli jaka. Druga naga Ivo kuka, zraven Dreto vleče Luka. Tretja poje je taka tika, tukaj sanja mala pika. In četrta tika teka, mača skleda polna mleka. Peta bije tika toka, bela moka rito poka. Šesta kašlja, sedma kiha, vmes pa cvili suhi miha. Ko nazadnje le zaspim, pravo uro zamudim. Taro poče in zvoni, vse zaspance prebudi. Kako se vrtijo ure? Ure so velike igrače, imajo kazalce in druge reči. In se vrtijo čisto drugače, kakor se nam velikim zdi. Včeraj in jutri in letos in lani. Juri vrti koledar vrtiljak. Jutri je lani in včeraj bo sreda. Kdor ne verjame, ta je norlak. Vsi torki in petki od letos in lani ležijo v zaboju, kot druge reči. In s čudežnih ur in s čudežnih dnevov se Juri vsak dan nedelja smeji. Mislim na svojega modrega sina. Zmeraj bolj všeč mi je ta koledar. Tole pesem sem jutri napisal, včeraj pa zanjo dobim honorar. Hvala lepa. Adelisa, Kim, Katarina, Liridona, Jure Matic, Anže, Nija, Aldijan in Klemen. Sedaj pa prosim županjo Jasno Gabrič, da nam ob tej priložnosti spregovori nekaj besed. Lepa. Najprej en lep pozdrav. Rekla bom, da topel pozdrav. Topel zato, ker je tukaj, mislim, da nas veliko takih, z veliko dobre volje in pozitive. In dobrodošli na tej otvoritvi, torej v mojem imenu in imenu mojih sodelavcev, prav tako lep pozdrav predsedniku krajevne skupnosti, potem seveda tudi našemu novemu najemniku oziroma prvemu sploh, a ne, saj danes otvarjamo nekaj, kar prej sploh tukaj ni stalo in vsem vam, dragi občani in občanke. Hvala tudi vam tukaj le za menoj, našim najmlajšim, ki nam takole svojim petjem, recitacijami popestrite marsikatero prireditev in tudi danes ste z nami. Dež gor ali dol je spravi, če imamo dobro voljo v sebi in vemo, zakaj smo tukaj, to konec koncev sploh ni pomembno. Rada bi pa ob tej otvoritvi danes povedala nekaj. Jaz sem vesela, da je prišlo do tega, da danes tukaj stojimo. Veliko je bilo pobud, veliko je bilo, bom rekla, nekih želja posameznikov, idej, tudi staršev, da bi želeli imeti nek manjši prostor, kjer lahko človek malce posedi, ko je vroče 30 plus stopin, da lahko kakšno vodo dobiš, kakšen sok, se osvežiš in to je bil naš cilj. Tudi ostali parki, ne samo po Sloveniji, tudi po Evropi, dobivajo take vsebine. Začeli smo z igrali, nadaljevali, bom rekla, s tem, kar imamo tukaj še pred tem tudi z javnimi sanitarijami, za vodo in ziplinom, ki smo ga tudi letos postavili. Naj povem, da smo se z ekipo mudili v Avstriji, v Motorik parku, kjer smo si ogledali kar nekaj, bom rekla, malce drugačnih igral, kot smo jih mi v Sloveniji vajeni. Jih zapisali na seznam, to je eno izmed prvih, bomo pa, glede na to, kolikor bo na voljo finančnih sredstev, s takšnimi postavitvami, tudi še malce drugačnih zadev, nadaljevali tudi v prihodnje.
Jaz upam, da vam bo tukaj lepo, da boste preživeli lahko lepe poletne trenutke, tudi čez ostalo, celo leto seveda. In še nekaj bi rada dejala, hvala vsem sodelavcem, ki ste se trudili, še posebej v zadnjih tednih, da zadeva zgleda tako lično in tako lepo, kot je danes tukaj pred nami. Še posebej pa bom zdaj izpostavila nekoga in to je naš Jan Barič, ki stoji tamle. Jan, hvala ti, namreč ti si tisti, ki si vse skupaj najprej skiciral, narisal, in potem smo na podlagi tega šli v akcijo oziroma ti in ostali sodelavci in mislim, da zgleda skoraj, da čisto tako, kot si ga ti tisti prvi dan tudi narisal pri sebi v skicirki. Tako da iskrene čestitke za ta tvoj projekt, mislim, da si lahko upravičeno nam ponosen in tudi mi upam, da bomo tukaj le preživeli čim lepše trenutke. Naj samo še to dodam, da smo zatravili sicer ta sprednji del, seveda bo tudi ta naša trava rabila nekaj časa, da zraste in ozeleni. Bomo pa v nadaljevanju, tukaj je planirano še nekaj zasaditev, morda še kakšno igralo, ampak kot sem rekla, vse lepo in počasi, tole pa je tisti največji korak, ki smo ga storili torej zdaj v preteklih tednih. Hvala vam, ker ste z nami, čestitke vsem za to pridobitev, jaz pa upam, da bo tudi naš najemnik, ki bo skrbel za odlično ponudbo, za vaše dobro počutje, zadovoljen s tem, kar smo skupaj naredili. Hvala, ker ste z nami, ostanite še tudi v nadaljevanju, da se bomo malce podružili. Ne glede na vreme, odmislimo to in bom rekla, bodimo pozitivni, pa malce poklepetajmo. Saj veste, v tem hitrem tempu življenja včasih tudi zato nimamo več časa, pa ni prav. Vse dobro in se lepo vam želim in vam v občinskem prazniku seveda kličem srečno. Hvala lepa vsem. Hvala, županja. Mestni parki nam nudi prostor za rekreacijo in srečanje en najlepših daleč na okolje. Zato si želimo, kot je že županja rekla, da bi se v njem srečevali čim pogosteje. Da se bomo tu počutili udobno, bo poskrbel najemnik paviljona gospod Andrej Naglav, ki ga prosim, da pove nekaj malega o tem, kaj bo torej paviljon park ponujal, kdaj bo odprt, mogoče še kakšno zanimivost. Ja, lepo zdrav še boj imenu. Mi smo tisti, ki smo dobili ta lepo brat v najem. Na nas pa je, da dodamo piko na i, se pravi, upam, da smo se potrudili s to ponudbo, ki smo jo za vas pripravili. V prvotnem je namenjen paviljon vsem otrokom, tako da smo poskrbeli za razno ponudbo sladoledov, sladic in vseh podobnih stvari, ki še sledijo, ne bomo danes vsega pokazali. Seveda zraven imamo pa potem starše, ki jih moramo zadovoljiti pa tudi z drugimi stvarmi. Imeli bomo poletni pa zimski delovni odpirani čas, se pravi, poleti bomo delali nekje od 8 pa do 8, se pravi, z jutrom pa z mrakom zapirali, po zimi pa bomo verjetno delovni čas malo skrajšali. Jaz mislim, da bomo ponudili vse, kar je možno, zraven se bomo spreminjali, tako da bo ponudba pestra in hvala za vsem obisk, da vas je lepo videti, če bo v naslednjih dneh kaj tacga, bo zadeva služila svojemu namenu. Hvala. Hvala lepa, gospod Naglav. Tudi mi vam želimo obilo uspeha. Otroci podružnične šole Alojza Hohrauta pravijo, da se tudi radi zadržujejo tu v parku, čeprav niso doma blizu. Z veseljem so se odzvali našemu vabilu, zato jih zdaj le prosim, da nam zapojejo še eno pesem. In sicer pesem Bratovščina sinega galeba. Pesem voda izgubljena, prinaša na dlan. Trta na srca, da gremo poslušati jo noč in dan. Morje se zgodaj prebuja, preden rodi se svit. Ribice zlate ponuja, pridi srečne žovi. Mi vstajamo, jadramo, kakor galebi na pot, dali ostajamo.
Hvala lepa. No, sedaj pa je napočil čas, ko bomo slavnostno odprli nov paviljon in s tem tudi novo igralo. Zato prosim, da se pri rezu traku pridružijo županja Jasna Gabrič, predsednik krajevne skupnosti Franc Fakin Sebastian Ledinek in gospod Andrej Naglav. Hvala lepa, s tem smo tudi uradno predali paviljon svojemu namenu. Upamo, da se boste čim večkrat zadrževali tu in uživali v ponudbi. Preden pa gremo še enkrat na zadnjo točko z našega zborčka, pa naj povemo, da so danes na voljo brezplačne palačinke in sladoled za vse. Zato hvala gospodu Naglavu. Naš zborček pa bo za konec zapel še pesem Sreča na vrvici. Hvala vsem in srečno!